Danes bi vam želela predstaviti pa še eno mednarodno pobudo, ki se ji reče My Hometown. V slovenščino bi to lahko prevedli mogoče najustrezneje kot Moj domači kraj. Namreč Slovenija je že od leta 2011 članica Mednarodne zveze za spomin na holokaust ali s kratico IHRA. In vsako leto zvezi IHRA predseduje ena od držav članic. V letošnjem letu je predsedujoče Združeno kraljestvo in v okviru britanskega predsedovanja zvezi IHRA je bila dana mednarodna pobuda My Hometown. Zdaj, to pobudo koordinira na mednarodni ravni ena nevladna organizacija, Collingwood Learning. Nastala pa je pobuda tudi v sodelovanju z UCL Center for Holocaust Education. Zdaj, projekt je v bistvu izobraževalni projekt, s katerimi se želi spodbuditi sodelujoče šole, da na kreativen način raziskujejo zgodovino svojega mesta ali kraja, ki je vezana na holokaust oziroma na drugo svetovno vojno, da se učenci preko raziskovanja te lokalne zgodovine potem tudi učijo o holokaustu in se spominjajo usode ljudi, ki so bili preganjani med holokaustom. Učenje poteka na osnovi raziskovanja osebnih zgodb, ne nujno samo Judov, ampak lahko so tudi vseh v bistvu skupin, ki so bile žrtve nacističnega preganjanja. Seveda je ideja projekta tudi v boljšem razumevanju usode posameznikov v preteklosti in pa obenem želijo s projektom spodbuditi k razmisleku o tem, zakaj bi se torej morali spominjati zgodb posameznikov v nekem lokalnem okolju, kako bi morali te zgodbe pripovedovati oziroma kako bi nasploh lahko krepili kolektivni spomin na nekdanje someščane v nekem lokalnem okolju. Zdaj, kar se tiče predlaganih tem, torej sam projekt pravzaprav ima neke smernice, ima neko grobo zasnovo, vendar je pa vsaki sodelujoči šoli prepuščeno, da sama najde tisti kreativen način, na katerega bi seveda raziskovala lokalne zgodbe. Med predlaganimi temami so, da bi se torej raziskovalo biografije posameznikov, ki so v nekem okolju živeli pred holokaustom, da bi se raziskovalo zgodovino sinagog in drugih zgradb, ki pripovedujejo o nekdanjih živahnih skupnostih, o skupnostih, ki jih danes morebiti ni več, da bi se raziskovalo zgodovino getov ter krajev povezanih s preganjanjem in krajev, kjer so se vršila grozodejstva. Na primer, da bi se raziskovalo, kaj je danes na teh krajih, ali so ti kraji primerno označeni, ali je v lokalnem okolju še ohranjen spomin na te kraje in kako se pravzaprav lokalno okolje odziva na torej zgodovino lastnega kraja, ki ni vselej rožnata. Potem je med predlaganimi temami tudi raziskovanje zgodb, ki so povezane s kolaboracijo, torej kako je kolaboracija vplivala recimo na neko lokalno okolje in kako se pravzaprav danes soočati s to zgodovinsko izkušnjo in o njej pripovedovati. Potem se predlaga, da se vključuje tudi navdihujoče zgodbe o pogumu, o sočutju, oporu, vztrajnosti in reševanju. Da se raziskuje okoliščine, ki so posameznike prisilile v beg, torej da spregovorite o zgodbah beguncev, ki so iskali zatočišče v drugih krajih, ali pa beguncev, ki so iskali zatočišče v naših krajih. Potem ena od predlaganih tem je prav tako recimo raziskovanje ali pa pridobivanje pričevanja o ljudeh iz naših krajev, ki so kot vojaki zavezniških sil aktivno sodelovali, na primer pri osvobajanju nacističnih taborišč, ali so bili kakorkoli vključeni, so delali v taboriščih za razseljene osebe po drugi svetovni vojni. Zgodbe preživelih v njihovem življenju po holokaustu in o tem, kako so po njem našli dom prav v naših krajih, so prav tako zaželjena tema v okviru pobude projekta My Hometown. Ja, zdaj kako raziskovati lokalno zgodovino?
Seveda pri raziskovanju se je potrebno posluževati zemljevidov, arhivskih dokumentov in pričevanj, hkrati pa seveda se posluževati tudi ohranjenih fotografij in osebnih predmetov. Nadalje je potrebno se posluževati zanesljivih spletnih virov, recimo virov, ki jih najdemo na spletnih straneh muzejev in specializiranih ustanov, ki se ukvarjajo torej s proučevanjem druge svetovne vojne in holokavsta. Prav tako je zaželeno seveda, da se morebiti najdejo kakšni dnevniški zapiski, da se uporabijo članki iz lokalnega časopisa, seveda članki iz tistega obdobja. Pri vsem tem raziskovanju pa je treba biti pozoren, da se seveda skrbno zabeleži izvor uporabljenega gradiva in da se zagotovi tudi primerno ravnanje z gradivom, ki vsebuje posebej občutljive podatke, še zlasti, če gre za recimo gradivo, ki ga učenci dajo ki je vezano recimo na zgodovino družine oziroma družin učencev vključenih v projekt My Hometown. Kako pripovedovati o lokalni zgodovini? Torej, končni izdelek vašega raziskovanja je lahko kratek dokumentarni film o izkušnjah ljudi in njihovih usodah, o pomembnih zgodovinskih dogodkih v lokalnem okolju. Potem lahko organizirate tudi kakšno razpravo o tem, kaj je holokavst pomenil za lokalno okolje, kakšne so bile njegove posledice v tem okolju. Lahko recimo tudi naredite kakšno razpravo s starši, s sošolci ali z lokalno skupnostjo. Izsledke raziskav lahko tudi v literarni obliki delite z drugimi. Ali pa recimo pripravite glasbene dogodke, s katerimi oživljate kulturne tradicije, ki so bile izgubljene zaradi holokavsta. Lahko pa naredite tudi recimo likovne razstave ali pa morda ustvarite kakšno gledališko igro, v kateri na novo predstavite ključne točke iz lokalne zgodovine ter odnos našega kraja do holokavsta in do dediščine tistih, ki so se v našem kraju naselili. Zdaj, kako se lahko vključite v projekt? Torej, ta projekt se usklajuje na mednarodni ravni, kot omenjeno ga usklajuje Collingsworth Learning. Tako da za projekt se potem potrebno tisti, ki bi se odločili za sodelovanje v tem projektu, se boste morali znova prijaviti preko ene spletne aplikacije. Povezavo do te aplikacije vam bom pa delila naknadno, saj še zaenkrat mi niso posredovali. Torej, prvi korak je registracija, potem izberete seveda sodelujočo skupino, lotite se raziskave, nato razvijete proces, kako boste uporabljali raziskavo oziroma kako jo boste razvijali, kaj boste pravzaprav pripravili v okviru samega izvajanja projekta. Nato izvedete produkcijo in na koncu še izvedete predstavitev izsledkov projekta. Rok za zaključek projekta je 1. november 2024. To pomeni, da vsi, ki bi se odločili za sodelovanje v projektu, bi se na nek način morali odločiti do začetka prihodnjega šolskega leta, saj bi potem imeli na voljo zgolj dobra 2 meseca za izvedbo projekta. Zakaj je tako zgoden rok? Namreč najbolj izvirni izdelki, nastali v okviru projekta, bodo predstavljeni v filmu, ki bo predvajan na plenarnem zasedanju Zveze IHRA v Londonu, to zasedanje je predvideno pa za začetek decembra 2024. Prav vsi izdelki, ki bodo nastali v okviru projekta My Hometown, pa bodo predstavljeni potem tudi v stalni spletni galeriji kot primeri dobre prakse na globalni ravni. Tretja zanimiva stvar povezana s projektom je pa, da bodo izbrane šole na koncu povabljene, da svoje delo predstavijo še na mednarodnem spletnem srečanju mladih z vseh sveta, torej bo ta projekt na nek način omogočil tudi mednarodno mreženje učencev in dijakov
vključenih v ta projekt. Seveda tudi vse sodelujoče šole, vsem sodelujočim šolam bo Hollingsworth Learning izdal tudi potrdilo o sodelovanju. Zdaj, za kaj več podatkov o samem projektu vam je mednarodni koordinator pripravil tudi en Teacher's Guide. Teacher's Guide bom delila z vami oziroma bom tudi na naši spletni strani Sinagoge Maribor bomo pripravili poseben meni, kjer bomo to iniciativo, to pobudo še enkrat predstavili in potem tam objavili tudi povezavo do spletnega obrazca, do spletne prijave in pa potem tudi ta omenjeni Teacher's Guide bo tam na naši spletni strani dostopen. Ampak, kot rečeno, ta spletna stran še zaenkrat ni postavljena, bo pa zelo v kratkem urejena.